to še spucamo, pa gremo, pretiravat res ne smemo. Sobota je minila v znamenju čistilne akcije Očistimo Slovenijo. Šolarji so pobiranje papirčkov vadili že dan poprej. Za vrhunec akcije pa je že v sredo poskrbel prvi išija slovenskih gradbincev Ivan Zidar, ki je v nasprotju s pričakovanji prikorakal na sojenje v zadevi Čista lopata. Zidar je bil resda malce utrujen, zato pa je bila lopata zloščena do visokega sijaja. Nič čudnega torej, da se je četvirica obtoženih drug za drugim izrekala za nedolžne. Lopata, lopata, ob steni povej, kdo najbolj nedolžen v dvorani je tej. To še spucamo, pa gremo. Pretiravat res ne smemo. Medtem se je vlada lotila čiščenja javnih izdatkov. Priškrnila bo plače javnih uslužbencev, ukinila regrese, skrajšala dopuste. Za nameček pa naj bi bila po novem 2. januar in 2. maj čisto navadna delovnika. Vsi štirje predstavniki sindikatov so poskočili. Predsednik Zveze sindikatov Dušan Semolič je vladno napoved označil za brutalno. Šef sindikata vzgoje in izobraževanja Branimir Štrukelj meni, da so predvideni vladni ukrepi tako napihnjeni, da bi z njimi lahko rešili vsaj 3 Grčije. Sekretar sindikata državnih organov Dragoš Černjavič je zgrožen, ker vlada posega v nedotakljive pravice zaposlenih državnih uradnikov. Na to, da bi v državni upravi lahko prišlo do odpuščanja, ker pač ni dovolj dela, Ščernjavič seveda ni niti pomislil. Zaposleni v javni upravi so bili namreč večinoma brez dela tudi doslej, tako se vlada ne more sklicevati na nobene nove okoliščine. Je pa zanimivo, kako se je na predlog vlade za ukinitev nekaterih praznikov odzval predsednik sindikata Pergam Janez Posedi. Predvsem se je izkazalo, da tudi slabo poznajo etnografijo slovenskega naroda, da ko začnejo polemizirati, a je 2. januar in 2. maj primeren praznik, jim težko pojasniš, da Slovenci smo pač vesel narod in se 1. januarja in 1. maja veselimo in že iz razlogov varnosti pri delu je prav, da pol naslednji dan počivamo. Slišali smo. Slovenci smo pač vesel narod. In ker smo vesel narod, je pač nevarno, če že dan po praznikih začnemo delati. Zdaj končno vemo, kadar je na koledarju zapisano praznuje se 2 dni, je prvi dan v resnici namenjen praznovanju, drugi dan pa zdravljenju mačka. Na čiščenje izdatkov pa se pripravljajo tudi v državnem zboru, kjer je predsednik Gregor Virant že pripravil nabor varčevalnih ukrepov. Med napovedanimi ukrepi je tudi zmanjšanje sredstev za izobraževanje, kar je v redu. Če je denarja v ta namen preveč, potem nekateri poslanci takoj pomislijo, da je namenjen nakupu spričeval. Dvignila se bo cena malic v restauraciji državnega zbora. Virant pa prisega tudi na zmanjšanje stroškov za reprezentanco in nakup rezanega cvetja. Se že veselimo. Je treba šparat, vsi vemo, ampak pri čem naj šparamo? Po cajtengah nas pluvajo, zato jih kar odjavimo. Prepoceni malice bi se lahko podražile. Seveda le za kak stotin, da od gladu ne bo kdo hin. Premal prešparal si, premal, premal prešparal si, premal, premal prešparal si, premal, bo to premal, premal, premal. Premal prešparal si, premal, premal prešparal si, premal, premal prešparal si, premal, bo to premal, premal, premal. Ker kriza diha nam za vrat,
ne smemo rožic kupovat, ker kriza diha nam za vrat, na travnik gremo jih nabrat. Ker kriza diha nam za vrat, diplom ne smemo kupovat, ker kriza diha nam za vrat, ne smemo denarja proč metat. Premal prešparu si premal, premal prešparu si premal, premal prešparu si premal, bo to premal, premal, premal. Premal prešparu si premal, premal prešparu si premal, premal prešparu si premal, bo to premal, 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 premal.